stanovanjskem področju v tem trenutku resnično izjemno pomembno in nujno takojšno uskladitev neprofitne najemnine na stroškovno raven, da se na ta način nekako prepreči razpadenje našega stanovanjskega fonda. V tem hipu sam menim, da je glede na udeležbo državnega sekretarja in tudi kar nekaj udeleženk se strani Ministrstva za okolje in prostor, ki delajo na tem področju, da nekako čutimo, da bi bilo možno priti do nekega cilja in do nekih boljših pogojev za delovanje stanovanjskih skladov in delovanje na splošno stanovanjskega področja na državni ravni. Vsekakor bo pa spet čas pokazal, ali bo temu tako in ali ne bo sred nekih proceduralnih, predvsem vsled kopice pripomb na celoten stanovanjski zakon prišlo do tega, da na koncu stanovanjski zakon ne bo sprejet. Združenje stanovanjskih skladov in tudi gospodarska zbornica za poslovanje z nepremičninami stoji v tem trenutku dokaj trdno na stališču, da bi morali z nekimi nujnimi spremembami obstoječega stanovanjskega zakona doseči uskladitve te najemnine, uskladitve seveda tudi subvencije najemnine, ureditev javne najemne službe in povečanje možnosti zadrževanja javnih stanovanjskih skladov in na ta način nekako odpraviti, sam menim, okrog 90% vse problematike, s katero se srečujemo v tem hipu. Kar se tiče nas kot organizacije, kot združenja, mislim, da smo dosti dobro organizirani, tudi sodelovanje poteka na dosti visokem nivoju, velika večina članov je podala pripombe na zakon, skupaj smo jih predelali, imeli smo delovno skupino, s katero smo šli čez vse te pripombe, Boštjan kot direktor jih bo zdaj združil in jih bomo tudi uradno poslali. Žal pa moram reči, da smo šele zdaj ta trenutek, to pomeni v zadnjem trenutku pred koncem javne obravnave, vzpostavili nek dialog z ministrstvom, ki upamo, da nam je prisluhnilo, nam je prisluhnilo, bomo videli iz obravnave naših predlogov, smo pa mnenja, da bi marsikatero rešitev rešili že prej, če bi nam prisluhnili v kakšni fazi pred tem, da je prednje prišel zakon v javno obravnavo. Sem zelo vesel, da smo lahko del takšnih dogodkov in da imamo možnost predstaviti rešitve, s katerimi razpolagamo trenutno v tej fazi priprave zakona tudi z gospodarsko zbornico, za katero ocenjujemo, da je zelo pomemben strateški partner, kajti vedno nekje pri vprašanju bivanja, vprašanju stanovanj, tehtamo nekje med gospodarsko pobudo, pa hkrati tudi zaščito tistih šibkejših strank, v tem primeru so lahko to etažni lastniki, najemniki, ki jih smo ravno tako kot država dolžni zaščititi, vendar je prav ta pogled, kaj je dejansko izvedljivo in kaj bo v praksi zaživelo, ker konec koncev tudi daje neko sprejemljivo računico, je tisti, ki nam pomaga, da bomo v naslednji fazi priprave zakona v predlogu, ki bo kasneje šel tudi v medresorsko usklajevanje in bo na neki točki tudi podan na mizo našim poslancem v državnem zboru, lahko pripravili materijo, za katero bomo stali skupaj z vami, skupaj z gospodarstvom ter z njo nekje nadgradili obstoječi stanovanjski zakon.